smo nocoj na Malinovcu, smo pa tik pred vrhuncem tega večera. Sebastian, kaj bomo slišali zdajle? Zdaj bomo slišali eno čisto posebno glasbeno točko. Na odru se mi bodo pridružili moji prijatelji Bebop in Game Over. Po 15 letih gremo spet na skupni oder v Cvetličarno 27. maja in zdaj bi vas popeljali v tiste čase. Top, dajmo, gremo! Dajmo še en velik aplavz, gremo! Something new right here. You just shut up and listen. 'Cause Game Over coming at you. Ubila si del mene, ne veš kako boli. Tvoje besede vse bile so le laži. Tebi sem dal ljubezen, delil s teboj vse. Z Bogom odhajam, ker ti varala si me. Ker ti varala si me. Hvala lepa Game Over, hvala lepa Bebopicam. Sebastian pa ostaja tukaj z nami na odru, ker, dragi moj Sebastian, zdaj...